Dragi otroci, spoštovani starši, stari starši, spoštovane gospe in gospodje, drage Ljubljančanke in Ljubljančani. Danes bomo prižgali luč za vesel in praznični december. Prižgali bomo luč za dobro leto 2014. Naj bo veliko znanja v šolah, veliko dobrih ocen za naše otroke, naj bo veliko dela in redne pokojnine. Naj bo veliko solidarnosti, zdravja in sreče. In danes, ko bomo začeli odštevati od 10 proti nič, bomo prižgali luč, da bodo vsi videli Ljubljano, Ljubljano, najlepše mesto na svetu. Gremo, otroci. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Srečno, Ljubljana, najlepša si. Hvala, gospod Janković. Zdaj pa samo še povabilo k prireditvam v decembru. Prvi dogodek bo že danes ob 18. Video projekcijo Poezija v virtualni podobi lahko spremljate na pročelju hiše na Rožni ulici 5, kjer je Prešeren živel in ustvarjal gazele, sonete nesreče in sonetni venec. Na Prešernovem trgu in pred domačo hišo Primičeve Julije in na Wolfovi ulici mlada umetnica Eva Petrič je ustvarila video podobe